Mestni odbor Ljubljana se je resno lotil omenjene kampanje, zato imamo v tem tednu skoncentrirane številne aktivnosti. Od javne tribune, ko bo v četrtek, do posameznih tribun v četrtnih odborih. Vsak dan smo prisotni tudi na Prešernovem trgu, kjer Ljubljančanke in Ljubljančane obveščamo o posledicah sprejetja omenjenih treh zakonov in razlogih, zakaj je treba omenjene zakone zavrniti. Hkrati pa bomo pač z različnimi medijskimi aktivnosti v tem tednu še poskušali zadnje volivce prepričati, da je potrebno vse tri zakone na referendumu zavrniti. Zdaj, ne razpolagamo z bogatimi finančnimi sredstvi kot vladna stran, tako da rekel, večino svojega dela polagamo na človeški kapital, naše znanje, izkušnje in predvsem pa na to, da ljudje radi prisluhnejo argumentom. Dovolite mi še, da nakratko povem osebno stališče o omenjenih treh zakonih v zvezi z pokojninsko reformo. Mislim, da je bilo preteklen teden iz medijskega stališča povedano tako veliko. Žal so prevladali argumenti proti zaradi velike napake pač vladne strani, ne pa tisti argumenti, ki jih mi podarjamo, zaradi katerih je potrebno omenjeni zakon zavrniti, na katerih bosta spregovorila tudi moja sogovornika. Zdaj, v zvezi z zakonom o preprečevanju dela na črno oziroma raje o ukinjanju medsosedske pomoči samo besedico na še en, eno medijsko iznajdbo v kampanji uradne vlade, kjer lahko preberemo, da je delo na črno treba zavrniti preprosto zato, ker si na naš račun nekateri kupujejo prestižne vile in drage limuzine. Mislim, da se ta letak bolj apelira na zavrnitev življenjskega sloga nekaterih ministrov ali raje ministric te vlade, kot pa na tisto, kar je temu naslovljen in zato ne bom nobene težave imel glasovati proti temu zakonu. Ker se pa tiče zakona o arhivih, pa ne samo spomnim na dve izjavi predsednika vlade, aktualnega predsednika vlade, ko je dejal, da glede na to, da je ustavno sodišče določilo, da zakon oziroma da odprti arhivi niso protiustavni, nima nobene težave s tem, da obstoječa ureditev obvelja. In ko je na enem od strankarskih srečanj dejal, da tisti, ki želite izraziti nestrinjanje s to vlado, glasujte proti zakonu o noveliranju arhivske zakonodaje, zato prav tako ne bom imel nobene težave s tem, ko bom pokrožil ne na tem zadnjem referendumskem predlogu. Zdaj predlagam, da vodja poslanske skupine v državnem zboru predstavi tudi vsebinske argumente proti.